Živijo in dobrodošli v tretjo epizodo znotraj serije Intervjuji. Moj današnji gost pa je Max Milovanovič, oziroma bolj znan kot Fit Max. Preden pa začnemo, zakaj sem povabil Fit Maxa? Po mojem osebnem mnenju je Fit Max oseba oziroma influencer, ki je zelo podcenjen. Gradi si res močno bazo sledilcev oziroma lahko bi rekel, kakor bi on rekel, gym ratov. Tako da mislim, da se bomo danes res dobro tukaj pogovorili in tudi kaj novega zvedeli. In zdaj moje prvo vprašanje, Max, tebe, valjda kot prvo živijo, evo ena kepa. Dobar dan. Kdo je Max Milovanovič? Max Milovanovič je 21-letnik, ki brez športa v življenju ne more živeti. In si je v zadnjih dveh letih nekako zgradil tudi, oziroma si je začel graditi neko prihodnost v tem svetu fitnessa in je razumel, da je to njegova prihodnost in želi ostati v tem svetu celo življenje. Najboljš, da prijem greva v šport in ostale stvari, začneva v otroštvu. Mm. Ker itak iz otroštva malo pride marsikaj zanimivega. Ne? Tako. In zdaj, glede na to, da si kot otrok že ukvarjal s veliko športi, a ne? Mm-hmm. Judo, pri 3 letih. Mm-hmm. In pol še nogomet in tako naprej, in tako naprej. Mm-hmm. Ok. Pustimo to. Iz kjega prihajaš? Z Kopra. Koper. Popolnoma 100% koperčan. In tudi vse te stvari zadelo v Kopru, predvidevam? Tako, kubi? Tako. Tako da judo klub v Kopru in pa začel nogometno pot v FC Kopru in potem nadaljeval tudi v 2 klubih na obali, Dekan in pa Izola, ki so na obali. Koliko let pa? Nogomet, torej judo 4 leta, če gremo po vrsti, judo 4 leta in potem nogomet 12. A lot. Torej, judo od 3. do 7. leta starosti. Tako. In pol nogomet od... Od 7. do 19. Zanimivo. Tako da, velik del. Ampak te da reči tale šport, malo bolj na stran. Uh-huh. Pa je prav naprav ta drugi del, familija pa otroštvo. Uh-huh. A si jedinec? Yes. Kako pa je potekala tvoja vzgoja in a so imeli tvoji starši visoka pričakovanja od tebe? Torej, če malo povem background, od samega otroštva, torej moja starša sta se ločila, ko sta bila že, pač ko sem jaz bil že zelo majhen, tako da zame je to normalnost. Torej, jaz sem bil pri mami, sem bil pri očetu malo, tako da malo deljeno, ne. In glede tega je, v bistvu, je kar ena mešanica kultur in vsega, ne. Oče rojen v Sarajevu, v Bosni, je prišel pred vojno v Slovenijo. Moja mama pa rojena v Kopru, v kateri imam potem tudi te neke italijanske korenine, tako da bi se rekla, sem ena lepa mineštra mešana vsega, kultur, jezikov, vsega. Prav zato je bilo tudi otroštvo, glede na lokacijo v Kopru, kjer je italijanska manjšina, potem tudi pod velikim vplivom Italije, ne. Slovenski vrtec, italijanska osnovna šola in potem slovenska srednja šola. Tako da je bil en jezikovni preskok iz enega v drugo, stalno. Kako pa misliš, da je ta razlika v kulturah staršev in pol nasploh pri odraščanju vpliva na tebe kot celoto, zdaj, kaj si starejši? Jaz mislim, da ful dobro. Mislim, da ful dobro. Me je naredilo malo, v bistvu, da gledam na stvari z različnih vidikov. Torej, in eno zaradi tega, ker sem pač mešanec popolnoma, in eno tudi bi jaz to moje nekako gledanje, bolj raznoliko gledanje različnih vidikov, povezal na to, da sem res od otroštva, in tukaj se moram zahvaliti svoji mami, sem ful potoval. Ful sem potoval. Tako da sem videl veliko različnih kultur, ljudi, jezikov in potem se ti pač malo odpre misel, glava in tako. Kje pa si že kaj bil? Recimo večinoma vse v Evropi. Evropa in malo Severne Afrike. Zakaj? Ker moja mama se boji dolgih letov. Tako da smo se držali na teh malo krajših razdaljah. Ma večina Evrope. Večina Evrope. Torej za Italijo in ne vem, ex-jugo ne bom omenjal, ampak ne vem, te neke druge države. Avstrija, Nemčija, München, Francija, Pariz, Španija, Madrid, Barcelona, Strasburg, Amsterdam, London, Manchester, Liverpool in potem še od spodaj, ne, v Grčiji, Rodi, Ciper, Jordan, tako da nekaj imam že, in the bag. A potuješ ponadi sam?
ali greš z nekom drugim še zraven. Tako, torej vsa ta potovanja, kot sem rekel, so bila z mojo mamo. Ne? Tako da zdaj zadnjih par let nekako ne potujem, ker nekako z mamo malo manj potujeva, tako da letos mogoče bova spet, upam. Ampak sam nisem še začel potovati zaradi finančnih razlogov, ker pač nekako investiram raje za zdaj denar drugam v razvijanje prihodnosti, ampak takoj, ko bo to možno, bom spet začel potovati in upam, da bo to že letos. Ok, fair. Bova še kakšno o tem rekla malo kasneje, pa isto za prihodnost. Nazaj tu, nazaj ka v otroštvu. Yes. Kakšen pa si bil drugač kot otrok? A si bil problematik? A si bil bolj priden? Zdaj, ne, pač ful... Glede samega karakterja, ful različen kot zdaj. Torej, zdaj, ne vem, če bi me mogel tudi ti nekako opisati, bi me bolj na malo introvertno osebo, po mojem, opisal. Ko pa sem bil majhen, pa je bilo čisto različno. Dosti ekstrovertnosti, ne vem, sem bil vedno najbolj glasen, sem iskal pozornost in tašne stvari. Glede tega pridena pa ne, ne vem, večino folka gleda tu na pridnost, kakšen si bil v šoli, na primer, ne. Torej, ful sem bil športnik, tako da to je tako že veš, ne. V šoli, v osnovni šoli, pod malo pritiskom, odličnjak, tako odličnjak tam, ja. Ni, da sem zdaj neki, wow, da se hvalim s tem, ampak that's dejstvo. Potem v srednji šoli je to malo padlo in zdaj na faksu je padlo še malo, tako da. Tako je. Kaj si rekel faks, to misliš fakulteta za pomorstvo in promet, je tako? Tako je, David. In, kakšno še ocene zdaj? Pač, veš kaj je fora, meni je zdaj na faksu, sploh mi ni do ocene. Okay. Meni je bilo dovolj samo, da mi napiše da ali ne. Naredil ste, niste opravil, ne? Tako da imam pač mešano, ampak meni je, če dobim 6 ali če dobim 8 in 9, mi je popolnoma vseeno. Ja, ite, kaj tudi tema, zdaj imaš fokus čist nekaj druge, ne? Tako. O določenih stvarih, ker bo v bistvu malo kasneje o tem govorila še. Drugač pa, kaj sem hotel še vprašati, kaj pa ti je najbolj ostalo v spominu v tvojem otroštvu? Otroštvu? Ali pa tako več stvari, kaj so, no, to pa se res spomnim, to je bila pa taka res zabavna stvar, ki se res rad spominjam. Torej, odres tistega, bi se reklo, early otroštva, torej od, ne vem, do 10. leta, res vsa ta potovanja. Pač to mi je ful ostalo, to me je zaznamovalo, tako da to je šport. Od poznejšega obdobja pa ne vem, mogoče to je neki začetki druženja po Kopru, ustvarjanje novih prijateljstev in tako naprej. Tako da mislim, da je to. Te neki simple moments, ki potem, ko greš skozi, čez par let jih malo bolj ceniš. Ok, lepo. Zdaj pa končno tematika, gre počasi proti športu. Prej sem že rekla judo, nogomet in tako naprej, ne? Tako. A si poleg judo pa nogometa še kaj drugega športu, ali... Ne. Samo ne. To, torej judo, pa nogomet, pa fitnessa, ne? Tako. Zakaj? V bistvu ne, tako te vprašal. Kaj si se pa naučil pri teh športih? Kaj bi rekel, rečemo, da te rejmo naučil judo in nogomet posebej? Tako da, pač judo je bilo res ful časa nazaj, tako da zdaj neke stvari, kar me je naučil judo, je, ne vem, točno neke prvine, ker je bilo ful časa nazaj, ne. Glede nogometa, tu je potem res dosti prvin dobrih, ki sem potegnil iz tega, pač ta neka disciplina, to da pač, če ne boš ti nekaj naredil sam, ne bo noben zate naredil. Da nekako tudi mogoče life ni fair, ne? Mogoče lahko ti delaš vse v pravi smeri, ampak se ne izide vedno kot želiš. In to je ok, ker če bi šlo vse po poti, če bi šlo, bi si rekel, vse po maslu, vedno ne bi bilo pravilno. Tako da, ja, te neko res trdo delo, disciplina, to, da delaš sam zase, brez da se hvališ o temu, ampak delaš to res zase, ker ti je to všeč, da se izboljšuješ. In ja, pač te stvari, ki sem pobral iz nogometa, so mi ful pomagali, oziroma mi še vedno pomagajo dan danes. Katerega od teh dveh športov pa bolj pogrešaš? Nogomet, absolutno. Pač še dan danes je nogomet moj number one šport, ki ga pač
bo vedno moj number one šport, ne? Ampak sem ga pustil pač, ker nisem bil dovolj dober, da bi uspel profesionalno v tem, in, ampak še vedno ga sledim nerealno in ga mi je ful všeč, no. Čak, torej, pustil si ga, ni bilo nobenih poškodb, sem pač preprosto rekel si si, ok, Fitmax oziroma Max, jaz v tem ne vidim prihodnosti. Tako. Da moraš čas investirati v druge stvari. Točno tako. Vidiš, ta drugi stavek, ki si ga rekel, ja, mi je ful všeč, ker ima smisla, ne? Torej, ful časa vzame, ne? Torej, je ljubezen, ampak kakšen krat te ta ljubezen do tega nekega športa mogoče tudi malo oslepi, bi se reklo. Ker ti ful časa vzame. Ful časa. Torej, je povezano iz ne samo njih treningov, ki ti narediš tam, ampak po unem treningu si ti mrtv. In ne moreš delati nič. Ne moreš biti produktiven, ne moreš se družiti, ne moreš nič. Koliko pa si bil star, ko si se odločil, da boš nekaj z nogometom? Torej, to je prišlo nekako skupaj z maturo. Torej, jaz sem pred maturo, pred začetkom mature, sem nehal z nogometom, ker simply sem se pač, nisem imel dovolj časa, da se učim, in sem pustil. In potem sem imel nekako plan, aha, mogoče po maturi, zdaj po leti bom šel nazaj, in potem sem naredil to težko, zelo težko odločitev, da konec. In potem tisto poletje nekako sem počasi začel 100% s fitnessom. Kdaj pa si imel prve neke uvodne korake v fitness? To pa že ful časa nazaj. Prvič v osnovni šoli, tako da v osnovni šoli, mislim, da 7., 8. razred, sem jaz prvič v koraku v fitness, nekako usporedno z nogometom, ne? Ker sem pač hotel se fizično izboljšati za nogomet, ampak ko treniraš nogomet, ne moreš se posvetiti 100% fitnessu, ne? Tako da potem sem mogoče, ne vem, treniral decembra en mesec, ko smo imeli pauzo od nogometa zaradi mraza, in poleti tiste 3 tedne, ki smo imeli fraj od konca sezone do začetka novih priprav za naslednjo, sem hodil v fitness, tako da ni bilo to 100%, ne? Torej, pa v bistvu par let kasneje, konec mature oziroma matura, si si rekel, ok, fuzbal, nič ne bo, dajmo ga pustiti, dajmo dati ves fokus v fitness, ampak a si takrat že vedel, da bi znal biti fitness res tak velak potencial, kako je rečemo zdaj, poleg vseh ostalih družbenih omrežij, ja veš, kaj mislim? Aha, torej kot tipo biznes? Ja, ne samo kot hobija, pa tudi kot biznes. Ne, absolutno ne. Takrat je bil samo hobija, ne? Ja, pač bolj kot hobi je bilo to, da pač jaz brez športa ne morem, razumeš? In sem nehal z nogometom, ampak ni bilo zdaj, aha, zdaj neham z nogometom, zdaj se bom trebuh in jedu, kaj hočem, ne? Pač ni šans, to nisem jaz, ne? Jaz sem vedno, odvedno sem v športu in vedno bom, tako da, ampak jaz skozi ta leta, ko sem začel pač v osnovni šoli v fitnessu, mi je ta nek, bi se reklo, izoblikovanje telesa, mi je začelo postaviti ta ideja pač vedno več všeč, vedno bolj všeč, ne? In sem, ampak sem vedel, da nisem mogel dosegati rezultate, ker sem pač malo treniral nogomet, malo hodil v fitness, ne? In pol, ko sem končno dobil to priložnost, da grem 100% v fitness, pol sem bil, no, ok, this is my thing. A pa si že kdaj tekmoval v fitnessu? Na v bodybuildingu? Tako? Ne. Imaš namen? Ja. Torej, nekako, ker vse stvari, ki delam, pač hočem, da imajo nek smisel, ne? Nočem nič, da je na silo narejeno, ne? Naprimer, da grem tekmovat, ko vsi tekmujo ali neke tašne stvari, ampak načeloma 2024 bi moglo biti leto, kjer bi jaz lahko prvič nastopil na naravnem bodybuilding showu. Takrat boš star 23, ne, se mi zdi. Ja, če gledamo, da bo konec leta, ja. Za gledalce, ko še ne vejo, Max je rojen septembra 2001, tako da 21-letnik. Facts. Drugače pa, kakšen vpliv ima pa fitness na tvoje življenje oziroma... Ja, v bistvu, kot sem rekel, kakšen vpliv ima fitness svoje življenje, je to tvoj lifestyle zdaj in kako ti vpliva tudi na mindset? Ful pozitivno. Pač, poleg tega, da sem res padel v ta šport in res iz tega, da sem začel fitnessirati, zdaj zadnje obdobje res bodybuildam, ki je mala razlika, ker pač, če bodybuildaš, je to res en 24-7 lifestyle, bi se reklo, ful pozitivno vpliva, ful pozitivno. Če imam slab dan, če se moram sprazniti živce, grem tam in potem, ko končam, sem res ono, ok. In koliko paziš kaj na spanec? Ful.
da, pač, kot sem rekel, torej, v zadnjem obdobju sem naredil ful, v zadnjem letu, letu in pol sem naredil ful tranzicijo iz tega, da samo fitnesiram, na to, da bodybuildam. In torej so res pač vse stvari zelo, zelo pomembne. Torej, od treninga do, kot si rekel, spanca, potem prehrane. Tako da ja, spanec, ful, gledam res, da imam povprečno na teden unih. Poskušam se držati okoli 8 ur spanca, res, da imam. Ure so važne, primer 10 do 6, 9 do 5, ali ura ni tako važna, bolj je važno samo, da biš v njih 8 ur na dan. Veš, kaj je fora? Če ti držiš neko konstanto, torej ne vem, naprimer, če držiš neko konstanto, da ti zdaj stalno greš spat ob 2 in je tvoj ritem, da greš spat ob 2 in se zbudiš čez 8 ur, torej ob 10, potem, ok, ampak če ti enkrat greš spati ob 10, enkrat greš spati ob 12, enkrat greš spati ob 1, torej če je stalno različno, se potem telo ne more navaditi na ta ritem in potem to ni zdravo, ne? Ker imaš potem tiste, ki so, bi se reklo, jutranji in se zbujo vsak dan ob 4, ampak ni nič napačnega s tem, ker oni grejo spati ob 8. Torej, oni so si ta njihov cikl spanja prilagodili glede na njihov lifestyle, ne? Uh-huh. Tako da, ampak vseeno pač je bolj optimalno, ker med recimo 2 in pa 4 po noči je tisti čas, ki pač telo je na najnižjih frekvencah, kjer je najbolj optimalno, da je res tisti globok spanec. Jaz sem pa zmeraj mislil, da je med, ne vem, 10 pa drugo, kaj tazga. Ne, ne, bolj pozneje, pozneje. Okay. Znanstveno dokazano? Ja. Okay. Ja, ja. Prekaj sem imel prehrano, ne? A bi rekel, da je prehrana 70% vsega fitness 30%? A so to bolj miti in je bolj nekako tako? Ma, jaz ful s temi odstotki ne bi vedel, kako opredeliti to. Jaz mislim, da je ena zdrava kombinacija vseh treh. Jaz vedno rečem, da bolj kot boš ti, bi se reklo, podroben perfekcionist, bolj kot boš šel detalj, več variant, več faktorjev, kot boš upošteval, boljši bojo tvoji rezultati. To je dejstvo, ne? Zdaj, koliko je ta procentuala med prehrano in treningom, ne vem. Niti sam ne bi znal oceniti. Pač, jaz vedno rečem, da je dobro imeti neko zdravo razmerje med vsemi tremi. Torej, trening, prehrana in regeneracija. Tako da, to je moj vidik. A pa drugače šteješ kalorije? Ja. Tako da, ja, glede tega, ja, vem, da se to, naprimer, nekaterim osebam lahko spremeni v neko težavo, stane neka odvisnost tudi lahko, ampak jaz pa imam ful zdravo nekako razmerje s hrano, z kalorijami, tako da sem uporabil to štetje kalorij, ki štejem kalorije zdaj že dosti časa, da res vzpostavim eno zdravo razmerje s hrano, da lepo poznam, kaj katera hrana ti lahko ponudi, glede kalorije, glede makronutrientov. In potem, naprimer, tudi ko grem kam ven, ko sem izven neke svoje rutine, vem, ok, če zdaj pojem to, mi ta hrana da toliko in toliko in ne, znam oceniti. Ne? Tako da meni je to prineslo samo pozitivne stvari in nimam nekako to neko, ne vem, ta nek pritisk, ki mogoče nek folk ima s temi kalorijami. Koliko kalorij na dan pa trenutno zaužiješ? Trenutno 3300. Točno. Tako. Dobro, ne, točno, ne. To je nekako moj cilj in se držim okoli teh 3300. Torej, bulkaš, kot bi rekla fitneserji. Tako, tako. Tako. Ja. Koliko si pa kaj drugače kreativen pri svojih meal preps oziroma pri svoji pripravi obrokov? Na začetku sem poskušal, oziroma ne sem poskušal, je bila moja želja, da nekako variram, torej da je čim bolj raznolika, da si, ok, en dan takšen zajtrk pripravim, drug dan takšen zajtrk. Zdaj, po tolkem času, sem našel tiste hrane, ki mi pač pašejo, v katerih res uživam vsak dan in pač jem nekako stalno isto. Ampak ne piščanc pariš. Tudi. Klasika. Ja, valjda, pač, if it works, why change it? Ampak, ja. Ko boš pa drugač trenutne osebne rekorde, torej varianta bench press, deadlift, squat? Aha, ok.
Torej, tukaj govorimo verjetno za eno ponovitvo. Ena ponovitev, te vreš. Aha. Ena ponovitev max. Ja, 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 one rep max, ok. Se bodo gledalci torej, razumela, ne? Ja, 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 torej te bolj powerlifting stvari. Na zadnje, ko sem to poskušal, je bilo poleti in je bil počep 184, mrtvi dvig, torej deadlift 215, če se ne motim, in pa bench 120, nekaj tašnega. Ampak le govorijo lani polet. Tako. A nisi lih objavil video, ko si 200 kg squatil krnač? Ne, to nisem bil jaz, to je bil Leo. Ja. To je bil Leo, tako da jaz bom še malo... Izreš van. To bom jaz še malo mogel delati, da pridem do 200 kg za ponovitve. Ampak nisi pa ženlet, se rekel, nisi ženlet sploh probaval maksa. Kaj nisem? Skoraj že en let nisi probaval maksa. Pač jaz... Na ta način, na katerega jaz treniram, ne treniram za one rep max, ne. Torej, tisto je bolj powerlifting, jaz delam bolj bodybuilding. Tako da jaz se nekako držim bolj na, recimo, najnižje ponovitve, ki jaz prihajam, okay. So nekako 6 ponovitev. To je res najnižja in to je, na primer, samo pri počepu, ki je nekako najbolj heavy vaja, ki jo jaz delam. Če ne pri vseh ostalih vajah, so tej rep range, torej ta... ponovitve, ki jih delam, so više. A bi mogoče znovu razložiti razliko med bodybuildingom in powerliftingom za naše gledalce? Ja, ja, pač. Torej, powerlifting je cela fokus na moč. Torej, powerlifteri trenirajo in optimizirajo svoje treninge, da ko pridejo do tistega nekega trenutka, ko so nekako pripravljeni, ko so se pripravili za ta en dvig, da v tistem enem trenutku dvignejo čim več za tisto eno ponovitvijo. In jih ne zanima nekako preveč, kako izgledajo, jih ne zanima nekako preveč, če se aktivira kakršnakoli mišica, ampak njih samo zanima, da dvignejo v deadlift, da imunni sodnik reče, pravilno si dvigno po teh naših powerlifting pravilih in to je to za njega. Bodybuilding je čisto druga stvar. Torej, bodybuilding te ne zanima moč, ampak te zanima, da z utežmi aktiviraš pravilne mišice, da se potem te mišice poškodujejo in da jim potem ti daš hrano, spanec, se te mišice regenerirajo in potem ti postaneš bolj nabit. Ok, hvala za pojasnilo. Drugače pa na tvoji sprednji strani sem opazil, da imaš razne shredding programe oziroma fitness vodila za izgubo telesne maščobe. Uh-huh. Imaš še online coaching, uh-huh. Boš rekel kakšno temo mogoče? Prečekirajte, če vas zanima. Za sto reklama, dejansko. Zakaj pa ne, zakaj pa ne. Ja, drugaš ti gre? Ja, ja, realno ja, realno ja. Torej, glede teh programov je bolj sezonsko, bi se reklo, ker imam pač en program za izgubo, ta se večinoma bolj prodaje, ne vem, na začetku leta, ne, torej v obdobju pred poletjem, in zdaj proti poletju vedno manj, in zdaj po poletju bom začel ponovno nekako sponsorizirati tistega za pridobivanje mišične mase, ker nekako folk po poletju, potem folk začne jesti in začne pridobivati mišično maso. Glede coachinga pa zelo pozitivno, tako da je. Da bi ti nekdo zdaj rekel, Max, od zdaj naprej ne boš nikoli več mogel hoditi do fitness. A bi se lost nesperazno? Težko, težko. ne vem, kaj bi se moglo zgoditi. Tako, samo tako vprašanje se bi zdaj tako zanimivo vprašanje. Ne, ni šans. Drugač pa tole vprašanje zdaj ti pa ful všeč. Okay. Kako komentiraš slovensko fitness sceno? Torej, nek splošen komentar, česa manjka, česa je preveč, lahko tudi dava kakšen komentar o slovenski TikTok športni fitness sceni in tako naprej. Mm-hmm. Tako da, kle, čisto, kar ti paše. Jaz bi rekel, da glede na to, kako majhna država smo, jaz mislim, da je ful, dobro, še posebej zdaj v zadnjih dveh letih je ful eksplozija tega fitnessa, ne? Fitnessa, gyma, bodybuildinga, kar je super, kar mene ful veseli. Jaz mislim, da imamo ful potencijala v teh mladih, dobrih, in v bodybuildingu, in v powerliftingu. Ampak preveč je tega nekega hejta med enimi in drugimi. In ful premalo se podpiramo en drugega, ful premalo nekako navijamo en za drugega, in ful preveč se pljuvamo, oziroma
jaz ne, ampak nekako vidim na sceni, da je ful preveč tega, po mojem mnenju. Ker smo že tako majhni, tako malo nas je, zakaj mora biti ta neka negativna energija? Če bi se podprli, jaz mislim, da imamo ful dobre potencijale in v bodybuildingu in v powerliftingu, da realno lahko Slovenija nekako pride na ta svet kar visoko. Iz tega vidika, torej prav profesionalnega športa, če govorimo, ne? Zdaj, social media, omrežja, kot sem rekel, pač v zadnjih 2 letih, odkar nekako bi rekel, da sem jaz pa mogoče Andrej, oziroma Andrej je bil malo pred mano, tako da mi smo nekako te prvi, ki smo začeli s tem fitness contentom, prej je bilo zelo, zelo malo tega. Mislim, da ste bili na, če gledamo TikTok zdaj, ne? Tako, tako. Mislim, da ste bili, če se ne motam, ti, Andrej, pa Miha Istenič. Miha Istenič. Tako. Mislim, da je bilo po vrsti, ne, pač sigurno je bilo tako po vrsti, ker se spomnim. Torej, Andrej je prvi začel, potem po njemu nekaj mesecev Miha in potem se mi zdi, da en mesec po Mihi sem jaz začel. Ampak vse, mislim, da ti pa Miha so že štartali bolj fitness. Tako. Medtem, Andrej je bolj tako motivacija. Tako, res je. Tako da ja. No, ampak, kar sem hotel reči, pač mi smo bili na začetku, ampak od takrat eno morje content creatorjev je prišlo okoli fitnessa, ne, torej se je ta fitness gym svet ful razvil, kar je amazing, ker kaj, se podpira trening, se podpira spreminjanje, pozitivno spreminjanje telesa, bomba, dobre navade, tako da to je super. Je pa res, da potem pridejo na poti tudi kakšni, ki mogoče niso potrebni, bi se reklo. Jaz osebno mislim, ne samo na fitness sceni, ampak tako nasploh v Sloveniji, preveč je ljubosumja. Preveč je zavisti. Tako. Namesto, da bi držali, pač lej, prostora je za vse, moj mnenje spet, prostora je dovolj za vse. To je to, kar sem jaz prej, ja. Exactly. Ja. In če bi skupaj držali, smo lahko še močnejši. Ful. In lahko en drugom pomagamo in pri temu, in pri temu, in pri temu. Ampak ker to jaz mislim, da folk misli, da če če ti zdaj nekomu pomagaš, oziroma če ti misliš pozitivno za nekoga, boš zdaj ti padel dol. A ni res, ni res. Ker če en drugemu pomagata, potem gresta oba dva gor, oba dva se dvigneta, ker nas je res toliko malo in vsi bi lahko šli gor. Ampak, ja, kot si rekel, preveč zavedja, pleveč. Zdaj pa tista ena taka kontroverzna tematika, ne? Uh-huh. Koliko misliš, da je špikanje, oziroma ne bom rekel špikanje, da mogoče malo grti izraz, ne vreč, koliko misliš, da je tega, da v Sloveniji folk uporablja prepovedane substance za pridobivanje dodatne mišične mase? Pač v bodybuilding svetu je tega dosti, ampak to je normalno, ker za tiste, ki si želijo doseči nekaj na profesionalnem nivoju, brez tega ne gre. Pač simpli brez tega ne gre. Si hodil kaj povedal? Ne, še kaj sem hodil, samo reči, sorry, te prekirjam. Ja, ja. Ful me mot, mot me, kad dosti na TikToku, a ne, vidim, na ful page-u razne te posnetke, koliko se v teh ameriški kulturi, a ne, pri mladih fitnesserih, na TikToku povečuje varianta testosteron, tren in razne te stvari, a ne. In pol tudi pri nas vidim, pri teh mladih fitnesserih, koliko bi oni radi to uporabljali, a ne. Pa ne govorim teh znanjih, a pa tako, veš, ne vem, na Instagramu, koga followam, pa vidim pol te privat storije, pa si mislim, pač, zakaj imaš sedivce, ki so 15-14, ne jim dejati ideja, veš, a pa spet that just my opinion, iskreno, tako da ja. Tako, res je. Tako da, v tem bodybuilding svetu je dosti tega, ampak za tiste, ki pač želijo na tem nekem profesionalnem nivoju nekaj doseči, je to 1+1, bi se reklo, pač moreš to. Potem, s tistimi, ki naprimer nimajo nobenih takšnih ciljev in samo fitnessirajo, torej, ta neka razlika med fitnessiranjem in pa bodybuildingom. To je velika razlika. Ne. Tako da ja, pač, bodybuilding je to, kot sem prej rekel, ta res 24-7 in da imaš ti ta nek cilj. Fitnessiranje pa je, ne vem kako je, dosti bolj, kako bi to reklo, rekreativno, lahko rečemo mogoče. Yes. Kar je. In za te, ki fitnessirajo in uporabljajo, samo da zgledajo dobro, in potem, da mogoče tudi kaj imajo iz tega, ali pa nasplošno mogoče folk, ki ne dela social media in ki samo fitnessira in ki jemlje to, za ne vem, zgleda dobro na plaži, ko pa lahko zgledaš zelo dobro na plaži, če znaš pravilno trenirati, če se znaš pravilno prehranjevati na naraven način, ampak ja,
ni želje. Jaz pri teh mladih opažam predvsem to, da hočejo čim prej izgledati čim boljš. Mm. To je ena mm-hmm. stvar. Druga stvar, not to impress themselves, mm-hmm. but to impress others. Ja, ja. In to ful pažam. Pa pa imaš ti razne ta male, Bog ve na kjerih substancah so, zraven ga pa skozi spijejo, ženski mm-hmm. tada, in pol govorijo, to je ta lifestyle, kako hočem živeti. Mislim, vse je cool za tebe, a ne? Ampak problem pa nastane takrat, ker če si nek malo večji social media creator, pa da imaš tak lifestyle, pa da te ful gleda, that could be a potential problem. Mm-hmm. In to je mogoče malo skrbi pri naši slovenski TikTok sceni, ne TikTok sceni, na sploh športni influencer sceni, a ne? Ne, res je. Tako da, ja, prej za fitness je... Ko se je govorila to rekreativno pa to, ne? Yeah. Rečemo, evo, jaz sem tipičen primer tega. Yeah. Hodim v fitness že 14 mesecev, rekreativc. Okay. A mi je zdaj cilj imeti, ne vem, koliko bodybuilding postal? Ne. Ampak toliko, da se dobro počutam v svoji koži, pa da skozi vidim nekaj napredek, pa sem vedno bolj zadovoljen sam s sabo. Nekaj na to foro. Tako da ja. Baby steps. Exactly. Unika bo začeli s fitnessom, unika boste začeli s fitnessom, ne pričakovati takšnega napredka, mm-hmm. ker ga ni. Ker ni realistično. Ja. Drugač, hočel sem te še vprašati, a meniš, da veliko fitneserjev trpi za bigoreksijo? Torej, bi se reklo body dysmorphia, ne, nekako. Dejansko imam tukaj zapisan prav, kaj to točno pomeni iz enega članka, sem ga videl. Okay. To je moški ali ženska, torej moški ali ženska za bigoreksijo je obseden za mišičastim telesom in je pripravljen podrediti vse iztesanim mišicam in ohranjanju mišične mase. Uh-huh. Prepričan je, da je njegovo telo preveč suho oziroma vitko, uh-huh. oziroma premalo mišičasto, čeprav je večinoma normalno. Uh-huh. Gre se torej za nerealno prepričanje, ki vodi v novodobno motnjo hranjenja. Uh-huh. Tako. Torej, koliko je tega, si me vprašal? Ali koliko jaz mislim, če ti meniš, da veliko fitneserjev, rečemo v Sloveniji, za tem trpi? Trpi, no vidiš, to je zdaj tukaj lahko debata, ne? Če je to neka stvar, ki on trpi v tem, ali če je to neka stvar, ki samo njega puša, da stalno zahteva več od sebe in da nekako vedno išče napredek. Ok. Razumeš? Uh-huh. Tako da... Jaz mislim, da je zelo malo tega, je, ker pač poznam primere, kjer res folk ni zadovoljen in to negativno vpliva na njihovo mentaliteto, na njihovo glavo, bi se reklo, ne. Ampak, če potem pogledaš večino, jaz mislim, da je to samo neka, ne rad uporabljam to besedo, motivacija, ampak neka stalna motivacija, da se izboljšujejo. In potem se ti v tej svoji poti, kjer nekako realistično nisi nikoli zadovoljen s tvojim telesom, se moraš kakšenkrat, oziroma mogoče moraš imeti kakšno osebo, da se malo ustaviš in da ti nekdo reče, v enem letu si se ti spremenil ful, ne, naprimer. Ki nekaterim te to pač manjka, ono. In potem pogledaš eno sliko iz enega leta nazaj, in zelo, damn. I did some progress, yeah. Ne? Ker ti samega sebe, ko se gledaš vsak dan, ne vidiš progresa. Ne vidiš. Zato je ena stvar, ki je ful pomembna to, da naprimer si slikaš ta progres, slike in to, in potem te lahko ful pomaga, ne? Tako da, če to postane neka obsesija negativna, glede te neke negativne obsesije, jaz mislim, da ni dosti tega, da tako negativno vpliva na folk. In da potem, naprimer, kot si rekel, se to spremeni v te neke motnje prehranjevanja, ki pa so prisotne, in, ampak jaz mislim, da te osebe potem, če so že, te osebe, ki hodijo v fitness, so mentalno močne osebe in jaz verjamem, da vse osebe, ki imajo to neko motnje prehranjevanja, potem se double checkajo same sebe in pridejo ven iz tega sami. In ker, ja, poznam folk in tukaj jim lahko ti ful pomagaš, ampak oni lahko imajo eno obdobje, ker jim ti pomagaš, kjer je malo boljše mogoče glede te prehrane motnje in potem, ko jim ti nekaj pomagati, they go back right to it. Tako da tukaj res moraš narediti še ta en mentalni korak sam v sebi, da rečeš, ok, zdaj je dosti. In zdaj se bo to spremenilo. In jaz mislim, da večini folka potem tu pač itak kot vsaka ta motnja in tašne stvari pomaga, da se pogovarjajo z nekom, da rečejo o tem problemu in grejo čez.
ker fitness folk je mentalno močen folk. Ampak a lahko res v nekem poprečju rečeva, da so fitness ljudje dejansko močen folk? Ker jaz sem vseeno občutek, spet moje mnenje, ne, da se nasploh ful premal govori o duševnih stiskah fitnesserjev in da veliko ljudi hodi v fitness li zato, da rešuje razne duševne stiske, ki jih imajo in probleme rasne. Ne. Znači, na primer, tudi jaz pri sebi vidim, pač ne govorim zdaj o depresiji, ali pa tako primer, dosed imam tudi jaz kakšenim problem ali pa čustven problem ali pa kaj tazga ali pa imam slab dan za sabo. In kaj grem jaz v fitness, kaj delam v bench press, tudi če imam ful slab dan, prijem domov, grem spat miren. In jaz sem full feeling, da se po mojem malo premalo tem govori na sploh v Sloveniji. No? Ker jaz sem feeling, da tako full veliko teh fitnesserja ima duševne stiske, ampak folk misli, da zato, ko hodi v fitness, pa kaj dobro zgleda, da jih nima. Ta scena. Aha, to. Ok. Ok, fair point. Taka močna debata dejansko. Ne, realno. Realno je kar napredna, ne. Ampak jaz bi rekel, da je to vseeno nek korajžen, bi se rekel, korak. Ker ti nekako greš proti svojim problemom. Torej, najlažja stvar je, ko imaš ti neke probleme, najlažja stvar. Najlažja stvar je, na primer, biti doma, zaprt in se jokati. Ne? In nekako se skrivati od teh problemov. Ne? Ko pa greš ti v fitness, rečeš, ok, imam zelo slab dan, ampak sem toliko mentalno močen, in vem, da na koncu tega treninga se bom boljše počutil in se mi ne da iti na trening, ampak bom šel na trening, tudi če se mi ta dan res ne da, ker vem, kako bo to pozitivno vplivalo na me. In potem je to neka mentalna zmaga, ki ni tako, bi se reklo, ni za podcenjevati. Te mentalne zmage, ko govorimo o teh težavah, so full big wins. Lahko bi rekla dejansko, da najtežji korak je to, kaj si v sobi, kaj se smiljaš sam sebi, tako, najtežji korak je to, da vstaneš, vzameš stvari in rečeš, grem v fitness. Grem v fitness. In se sprehodaš ali pa greš z avtom do fitnessa tako. In tam narediš svoj trening. In ko prideš nazaj, si rekel, hvala, da sem šel v fitness. Ja, ja. A sem rešil svoje probleme? Ne. A sem si vsaj malo pomagal? Sem si. In step by step delaš na tem. Tako. In tako naprej. Se to ista fora, kaj ješ imam pogovora, ne? Ko imaš nekaj duševno stisko. Večino problemov, to spet govorim o mojih lastnih izkušnjah, ne? Ampak doskrat oziroma večino problemov ne moreš sam rešiti. Včasih je dobro, da imaš eno osebo, ki lahko sam pokličeš. Ampak spet, ta korak, poklicati osebo in se izpovedati. Not easy. Not easy, exactly. Ampak pustimo to debato za drugič. Tole sem te že vprašal. Very nice. To sem te pozabil vprašati. Poškodbe. Odkar hodiš v fitness, a si že imel da kakšno hušo ali manjšo poškodbo? Ne, ne. V bistvu imam nekako eno, bi se reklo, ki niti ni poškodba, ampak je nekako motnja na levem ramenu, ampak to od samega začetka, ko sem začel v fitnessu. Ker ti tašne stvari zelo specifične, naprimer jaz imam to, zdaj sem bil pri fizioterapeuta 2 tedne nazaj, shoulder impingement, gledam neka vezi, ramena so se malo zapletle, nekaj takšnega v glavnem in potem je rame v malo različnem položaju glede na drugo, ne. Ampak ti dokler ne začneš trenirati v fitnessu, ker naprimer vem, delaš te vaje, ker dela vsaka roka posebej, ti sploh ne veš, da imaš te težave. Ti naprimer, ko prideš v fitness, začneš delati neke vaje, ker dela vvsaka roka posebej in pol vidiš ena roka 10-krat močnejša kot pa druga, ne. In potem tukaj lahko discoveraš mogoče kakšne napakice, ki potem si jih lahko v fitnessu popraviš. Tako da to niti ni neka poškodba, ne? Tako da jaz sem to imel odprej. Zdaj ne vem, če se je. Mogoče v času nogometa sem padel na rame in sem si to naredil, pa sploh nisem vedel. Ne? Ampak nekih težjih poškodb za zdaj ne. Hvala Bogu. Ja. A pa ti drugače ful vpliva na fitness, ali ni tako sploh da opaziš? Veš kaj, jaz sem tašna oseba, ki sem perfekcionist, tako da vsaka majhna stvar meni vpliva, ampak sem se nekako naučil živeti z njo. Tako da ful se dobro segrejem, ful dobro mobiliziram, potem so vplivi dosti manjši. In kot sem rekel, zdaj pač sem zelo odločen, da grem to rešiti, tako da zdaj 2 tedne sem bil pri fizioterapeutu in zdaj sem začel reševati. Neumestna, ampak koliko si perfekcionist? A ful?
Ok, kako te pol tole zmoti zdaj, kam naredil? Moj OCD. Ok, evo, kaj pa zdaj, če tam tako liste lepo razporejeni do centimetra natančno? Odlično. A da ne? Odlično. Jaz sem isti. Ja. Jaz sem isti. Zanest OCD vse, ne? Pač biti perfekcionist zna biti ful dober v določenih trenutkih, ampak v kakšnih je pa samo ono, zakaj sem tak. Ja, ja. Drugače, še ena vprašanja, kar sem se ga že hotel sem že prej vprašati. Glasba, kakšno glasbo kot fitnesser poslušaš? Tehno, hardstyle, rock, metal, One Direction. One Direction. Vem. Govoriva v fitnesu ali na splošno? Deva reč oboje, in v fitnesu, okay. In na splošno. Ok, torej, če začneva na splošno, odvedno sem pač rap, trap in te stvari. Iz tega, ker sem pač povezan na Italijo, ful italijanskega rapa, italijanskega trapa in potem seveda ameriškega, old school in pa UK, bi se reklo. Tako da to je izven. To sem, that's me, you know. V fitnessu je malo različno, ker nekateri komadi te rap trap so mogoče malo preveč počasni in potem v določenih trenutkih je treba malo bolj psihopatske komade poslušati, tako da v fitnessu zdaj zadnje čase ful poslušam funk. Ne vem, če veš. Veš? Vada vem. Veš? Okay. To je zdaj ful popularno. To je ful popularno, ne, sem tudi jaz padel v to, ampak ki te da res v nek mood demonu. Demon time. Demon time, ne? Yeah. Ja, in to je za fitness perfektno, ne. Go lift heavy weights and demon time, ne. Yeah. Tako da ja, to je, ne vem, sem imel obdobje hardstyle, ampak vse ono, da razbije, da dajem res energijo, ta prava. Kaj si omenil rap, najljubši artisti? Italijanski Capo Plaza. Okay. Če poznaš? Nimam pojma. Nimaš pojma? Mikiamo David. Mikiamo David. Non parlo italiano. Non parlo italiano, ok. Italijanski Capo Plaza, ameriški, ne vem, če sem basic, breko Drake. In UK, Dave. Poznaš Dave? Santan Dave. No, evo, tako. In kaj se konča? Tako, s prsti. Okay. Zdaj bo pa malo zmenila tematiko, to z fitnessa, so ga šla čest. Lahko bi šla še bolj, ampak malo doze zdaj. Zdaj pa je tisto, kar so že nekaj omenila, oziroma nekaj so že o tem govorila, skratka, influencerstvo. Okay? Mm-hmm. Nekaj so že govorila o spletni strani, nekaj so že rekla o tvojih začetkih. Mm-hmm. Ampak peva takole. A bi ti za sebe rekel, da si influencer? Ne bi rekel. Ne da me zdaj moti, ker vem, naprimer, ful folka reče, joj, zdaj me ne moti, če me ne reče, da sem influencer. Ni da me moti, ampak ful se ne počutim, da sem ta stil social media osebnosti. Jaz se vidim ful kot nekega content creatorja. Pač ful me ne zanima ta influencerski del. In mislim, da je moj community tudi to z leti zelo dobro razumel, oziroma sem se ga jaz ful hotel, da se moj community navadi tega, da nisem nek, ki kupte to, porabite. Ne, pač imam une stvari, ki me res predstavljajo iz smisla influencerstva, torej res tiste stvari, ki me predstavljajo, to držim od samega začetka in to je to. Tako da jaz se ful gledam res kot content creator, ker upam, da je vsaj vidno, da mi je ful v interesu, če govorim o YouTube-u, da je res dober quality content. Torej iz vidika kvalitete snemanja in iz vidika kvalitete, kaj ponudiš ti v videu. Torej da ni nek trash content, trash entertainment. Za koga bi lahko rekel, da je influencer? Znači, kaj pomeni beseda influencer po tvojem mnenju? Po mojem mnenju influencer je neka oseba, ki, pač kako jaz vidim, torej influencer je neka generalna definicija, ne vem kako bi ne, dal. Tvoj pogled. Moje mnenje, ja. Naprimer, klasična ta nek influencer vibe meni daja un folk, ki pogledaš njihov Instagram in imajo vsak drug post, nek promocijo, nek nov izdelek, na njihovih storijih stalno ponujo neke izdelke, neki prodajajo, neki. In potem ti pogledaš, in kaj mi ti ponujaš kot content creator? Kaj je tvoja dodana vrednost? Kaj je tvoja dodana vrednost? Kaj se jaz, ne vem, naučim od tebe, kaj? Nič, pač to so
Ne, prazen folk. Med marcem in majem 2021 si začel Instagram, TikTok, YouTube. Uh-huh. Kaj si delal pred tem? V kakšnem smislu? Kaj si delal v lifeu? Kje si bil? Kaj sem bil? Kaj si delal? Kaj je to? Kaj sem delal? Takrat si imel mogoče maturo že, ali je bilo to pred tem? Ne, to je bilo pred tem. Maturo sem jaz imel pred tistim poletjem. Torej si bil, evo, torej v bistvu študent, prvi letnik na fakulteti za pomorstvo. Tako. Hodil si v fitness. Tako. Imel si nek svoj miren lifestyle in mm-hmm. pol kar nekrat, veš kva, you know what, jaz sem postal influencer. Aha, ne, okej. Okay. A što me zanima zdaj? Okej, okay, ta okay, zanima. Ja, štekam. Ker v dveh mesecih si kar nekrat imel tri omrežja iz nule. Ja. Pa vidim, so šel gledati prve objave, a ne? Ja. Prva objava YouTube, 29. maj. TikTok, 25. marec, uh-huh. Instagram, 16. maj. Vse v razmaku dveh mesecev leta 2021. Uh-huh. To me zanima zdaj. To ni kar iz nič. Okay. Torej, če ti govorim, reč, če se mogoče vrnem malo na prvo temo otroštvo. Torej, moje prve sanje so bile, da postanem zdaj jaz profesionalni nogometaš. Okay. Druga sanja je bila, da jaz postanem YouTuber. Ah. Jaz sem od majhnega v YouTube-u. V smislu, sem nekako stranka YouTube-a, konzumiram YouTube. Od OG dnevov, od ne vem, začetkov Sidemenov do PewDiePie-a, do res začetkov Casey Neistat, torej 20 YouTube, začetki YouTube-a, jaz sem meni od YouTube vedno najbolj všeč. Jaz sem rekel, jo, jaz bi bil YouTuber, ne? Ampak nisem vedel, v kateri niši. Nisem vedel. Jaz sem creator content že prej, gaming content in tašne stvari, tako da jaz sem odvedno bil nek content creator, sem vedno, ampak nisem nikoli našel nišo, v kateri bi se res 100% fokusiral, oziroma nikoli nisem šel 100% v neki. Jaz sem na TikToku, preden sem začel s Fitmaxom, jaz sem imel svoj nek gaming account. Ma nisem imel svojega obraza, nisem imel nič in sem dal gaming klip se gor. Tako da jaz sem bil content creator že ful prej čas in to je mene že ful prej zanimalo. Na Instagramu sem naprimer delal, sem bil tipo nek, sem dal tipo fits, fashion sem jih delal, tako da ja. Nikar iz nič. Odvedno sem imel to ljubezen do content creation, odvedno. Tudi če sem dobival 80 lajkov. Mi je bilo všeč. A veš, kaj mi je ful všeč pri tvojem YouTube? Ker ti dejansko vse v bistvu sam snemaš in sam editiraš. Je tako? Uh-huh. Pač, svaka čast, rečemo, jaz YouTube brez Štefana. Štefan, pricam. Moj snemalec in editor, Štefan Kovač, brez njega pač jaz ne morem YouTube furat, ker mi je nemogoče, tako da good for you, mislim, svaka ti čast, res. Hvala. Pač, glede snemanja dobivam tudi pomoč. Torej, imam prijatelje, ki mi pač pomagajo z snemanjem, ne? Ampak to bolj kot drugo ni, da mi zdaj neki pomaga v časovnem smislu, ne, ker vseeno, naprimer, uporabljajo mojo opremo in jaz povem pač, kako bi si želel, da snemajo, ampak pomaga k temu, kar sem prej govoril, to je, da je bolj kvaliteten content, ne. Glede vsega ostalega pa ja, nekako za zdaj, dokler lahko furam sam, why not? TikTok, uh-huh. Ker si začel ta bolj fitness content, ne, uh-huh. Pa to? Imel si eno ful popularno serijo, uh-huh. Kjer si ocenjeval postave starih ljudi. Res je? Tudi lahko rečeva po en strani kontroverzna serija, ki se predvsem v štartu, ki se je folk skozi neki zelo, kregu zelo, za tvojih ocena. Ne? Zelo, zelo. Ampak kakor sem jaz dojel, ti tak folk sam pošilil svoje slike, pa ste rekel, ocen me, ne? In ti si po svojih lastnih preferencah rekel, ok, ne vem, triceps pa tole je cool, shoulders dead, to. Uh-huh. In drugače, kako si pol handlil te komentarje, da je tako reči? Ker jaz sem šel malo gledati te komentarje, eni so bili res, ono, okej, okay. Umir se, ni tok deep. It's not that deep. Ne, jaz glede hejta sem ful nekako neutralen, pač z besedami mi res, ne, bi se rekel, ne moreš priti pod kožo in me nekako to mnenje, komentarji negativni, ful me ne zanima, pač ful lahko ignoriram to. Ful. Tako da me nikoli ni motlo in od samega začetka dobivam negativne komentarje nad serijami, nad mojo postavo, ampak jaz nikoli ne reagiram, nikoli ne odgovorim na negativno energijo, negativne besede. I let the
results do the talking. In tašne pač osebe, bi se reklo, ki ne cenijo moje energije, ne cenijo mojih besed, ne dobijo moje pozornosti in ne dobijo mojega odgovora. Tako da jaz dajem odgovore, zato pa se ful vedno potrudim in upam, da potem tudi folk to opazi, da ko dobim pa pozitivne, jaz se res trudim vsak komentar pozitiven, lajkat, odgovorit, opazit, dat pozornost, ker to cenim ful. Tistih negativnih pa jih vidim. Redko kakšen bi, da me sploh kaj, bi se reklo, zadane ali kakorkoli, ampak ga res ignoriram. Ne, mislim vprašanje, ker sem se lih kar spomnil, ne. A si imel kdaj na obali, ali pa ne vem, da si nekam šel, a si imel kdaj kakšno negativno izkušnjo z nekom, ko te je, ne vem, prepoznal prek social media? V živo? Tako, tako, tako. Ne. Ne. To zdaj samo cool izkušnja, ne? Ja, ja. Daj tako, kar ustane. Ja, upam, da bo. Ja. Drugač pa, prej sva govorila o vplivu, a ne? Influencer sva pa to. Kako bi ti rekel za sebe, da ti vplivaš na ljudi? Jaz upam, da čim bolj pozitivno, no. Če potegnem črto glede na stvari, ki jaz ponujam, govorim, kažem, jaz mislim, da imam zelo pozitiven vpliv. Tudi glede na vse DM-se, ki dobivam, koliko mi folk napiše, pomagal si mi pri tem, pomagal si mi pri tem, hvala ti. Jaz sem ono, ja, ni panike, zato sem tukaj, pač. Zato delam to, kar delam in poskušam tudi poleg tega, da samo kažem svojo pot, ker od samega začetka do zdaj, mislim, da je bilo nekaj napredka, sem se kar spremenil. Pač jaz, to je bil moj cilj, torej, da jaz kažem svojo pot in da v tej svoji poti kažem svoje znanje in da s tem pomagam ostalim. Pomagaš ostale usmeriti pri njihovih poteh. Tako. S katerimi brandi pa trenutno sodeluješ? Jim Beam. Unike še ne veste, a ne? Jaz in Max sva oba Jim Beam ambasadorja. Jaz bolj tako kot rekreativc, kako bi rekel, on pa tako malo bolj zares, a ne? Tako da, če hočete, imate kodo MAX5 ali DAVID5, pejte na jimbeam.si, pa si kupite kaj lepega. Spodi pod videom oziroma v opisu posnetka, imate pa link do spletne strani. Dosti tega, gremo dalje. Gremo dalje. Kje smo ostali? Skratka, česa prej bi nikoli oglaševal? Česa ne bi nikoli oglaševal? Ja. Izdelkov ali pa storitev, ki so popolnoma izven moje cone. Torej, pač, ki nimajo nič veze z mano oziroma s temi stvarimi, ki jaz delam. In sem že dosti stvari odvrgl. Ok. Ja. Imaš še en izkušnjo, oziroma ne, imaš še en primer, kaj si rečemo odvrnil, če nizke nost? Na samih začetih, ki jih sem odvrnil, kaj je bilo že tisto, neki boni za McDonald's, kaj je bilo ono? Fandel, so bili Fandel? Ja, mislim, da ja, mislim, da to. Okay. To je bilo ono, ki so vsi so delali to. Te neki boni za McDonald's, potem tisti ring, so bili, se mi zdi, neko podjetje, neki skirojčni. Skirojčki, to vem, ja, ring, ja, ja, ring. To sem, potem, na samem začetku so mi Poleosport ponudili, preden sem bil s Jim Beamom, so mi ponudili neko snemanje TikTokov, samo v zameno za izdelke in pol nisem bil zadovoljen in sem se jim pač to, potem nekateri brandi za oblačila, okay. Ker sem pač nekako se bolj usmeril proti drugim brandom za oblačila. Tako da ja, pač kar nekim folko sem že rekel ne, ampak ne v smislu, da disrespekt, ampak me ne zanima, ker ni povezano z mano. Ok, ja. A pa imaš tudi kakšno slabo izkušnjo s kakšnim podjetjem v preteklosti, spet načimensko? Ne, za zdaj ne, ker itak sem, okay, sem sodeloval samo z Jim Beamom in za svoj brandom, tako da zelo pozitivno. Kaj pa zadovoljstvo pri Jimmy-mu? Odlično, pač ful dobro. Ker je res brand, kot sem rekel, brand, ki predstavlja to, kar jaz delam. In brand, ki lahko ponudi vse stvari, ki jih jaz imam. In zato je nekako perfect match. Ker tudi vsi moji, pač moj community ima ful prednosti od tega, ne? Da jim lahko jaz ponujem ta Jim Beam, ker je res zelo, zelo dobra znamka za fitneserjo. Zelo dobra znamka. Prej, ker sem razlagal kodi, gledalci imajo dodatnih 5% s to kodo, ne? In s tem boste podprli kot ambasadorja, bodi si Maxa ali mene. Tako da,
Pejte podpreti Maksa. Mene rabite. David je že bogat. Pejte še mene podpreti, prosim. Tako ste, ne rabite Maksa. Jaz pa kvecil parjazor. Drugač pa, kaj pa misliš, da so bile prednosti in slabosti tega, da si v zadnjih dveh letih počasi, ampak konsistentno šel iz enega, ne bom rekel nobody, ampak enega poprečenega študenta, če lahko tako rečeva, v uspredje. Kaj bi rekel, so bile prednosti in slabosti tega? Prednosti so prvo kot prvo, jaz sem si želel tega. Jaz sem si želel postati content creator. Tako da jaz zdaj delam to, kar je meni všeč. In pač, če lahko razvijem svojo prihodnost na neki stvari, ki je povezana oziroma ki je meni všeč, je to so pač sanje, to je ček, bi se reklo, ne? Slabosti, ne vem, ne bom rekel, pač, ne vem, ni, za zdaj ni osebno, res slabosti, edino negativno stvar so mogoče mogoče kakšenkrat negativna energija, ki pride od folka, mogoče od drugih content creatorjev, ampak to ne vpliva dosti. Ja, se mogoče bi ti lih to vprašal, ne? A si imel, da je kakšno slabo izkušnjo s kakšnim influencerem? Ja, pač, recimo zdaj... Ne rabaš imensko, samo tako, veš. Kaj se ne rabo tega, ampak tako, kaj se zgodila, veš? Mogoče, pač, jaz sem ful tašna oseba, ki delujem na principih, sem ful old school, ne? Tako da, bi se reklo, if you do me wrong once, izključim. Konc, ja. Izključim, pač kabel za elektriko se izključi in jaz sem tako kakšenkrat se tudi sam sebe ful opredelim kot robot. Pač jaz lahko grem iz 100 na 0, takole, tako, okay. Ne? In to je moja fora. Pač jaz ne rabim med 100 folk okoli sebe. Jaz imam oni svoj krog in če imam jaz ne vem koliko nekih influencerjev, ki me podpirajo ali me ne podpirajo, pač mene to ne zanima. Jaz delam content zase, za svoj community. Vem, da stvari, ki jih delam, govorim, so pač pravilne in vem, da se ne sekiram. Razumeš? Ker, ne? Torej, dokler ne bom naredil nekaj napačnega, se ne sekiram in jaz grem po svoji poti. Kaj pa tvoj najljubši TikToker ali pa YouTuber? Slovenska scena, govorimo. Dobar, slovenska scena. A ja, pa se razumemo, ne rabiš reči, snemali z David. Ne bo nobenih zamer. Pač, res ne mislim. Joj, sem že hotel reči. YouTuber, jaz osebno menim, da je BitSaver daleč nad vsemi v Sloveniji. Njegov content je meni crazy všeč, njega spremljam že full časa in mislim, da je njegova kvaliteta, njegov stil res celo, bi se reklo, predobro za to slovensko sceno. Full mi je všeč v glavnem BitSaver. TikTok, poleg seveda snemalca Davida, ki je odličen TikTok content creator. Ne, ni bil plačen, da to reče. Dej mi pod mizo. Hvala. Gremo naprej. Drugi dobri content creatori, mene osebno, vedno ko vidim video od Lil Glizija, se nasmejem. Ker njegovi videi so out of this world. Tako da ja, recimo, če moram enega omeniti, bi njega omenil. To se zdaj zapisujem, veš, da pol imam eno mapco, ne. Aha, koga se moram paziti, da se kaj... Ne, sem pišem si tako, kaj smo že kaj izrihtali, kaj nismo še izrihtali. Drugače pa, koga pa najraje spremljaš mednarodno? To je ena vprašanje. Uh-huh. Drugo vprašanje, kdo so pa tvoji vzorniki? Uh-huh. Mednarodno, večinoma vse jaz, ki spremljam, zdaj zadnje čase so vsi pač fitnesseri, bodybuilderi, ne. Tako da basic answer je, lahko ti rečem, Sibam. Pričakovano. Pričakovano, pač njegov YouTube je zelo, zelo dober in potem še nekateri tej fitness seriji so mi pač ful všeč, zdaj pač imensko ne bom, ki nema veze, ali pa lahko meni, vem, Lex Little, Von Walker, ampak to jih ti ne poznaš, tako da. Ampak tisti, ki so v fitness seriji, to jih poznajo, gledam, njih zelo, zelo rad spremljam, ker imajo ta nek high quality gym vlogs
In to potem si nekako, kot si rekel, jaz poskušam inspiration vzemati iz njih, da tudi jaz ponujam takšen content, res. Torej, da je zanimiv, high quality, cinematic tudi in poučen. Torej, če lahko kaj ponudim, it's really good. A si drugač nasploh do zdaj bil zadovoljen za napredkom svojega kontenta? Kontenta? Kontenta in svojega, svoje skupnosti. Full, full. Pa če pogledam na začetku, ampak to je normalno, ne? Torej, mora priti do nekega naravnega napredovanja, ne? Od samega začetka ne moreš ti imeti vse porihtano, potuhtano, ne moreš. To pride s časom. In če pogledam zdaj, naprimer, moje začetne videe, kakšni so bili in kakšni so zdaj, je, napredek je full. Torej, naprimer, snemamo vedno z istim fotoaparatom, snemamo vedno z istim mikrofonom od samega začetka, ampak se naučiš ga uporabljati boljše, snemati boljše, boljše editati, boljše dajati skupaj klipse in potem malo boljše začneš nekako predstavljati zgodbo tega vloga. A imaš da ga čega še na side hustle, poleg... Side hustle v smislu torej, da mi prinaša finančno? Ja, če odšteva influencerstvo, pa tvojo spetno stran, pa ti tvoje future projekte. Torej, edina stvar, ki je pač svoj denar poleg svoj denar, ki ga zaslužim, poleg da ga investiram vasi direktno in pa v svoje podjetje, torej v opremo in tako naprej, v majčke. Investiram v kripto. Tako da ja, pač tukaj sem, v tem svetu sem že nekaj let, nisem niti približno nek... Expert. Delam to, neki probavam, tako da edino to. Edino to. To je moj side hustle, ki upam, da se bo čez nekaj let izplačal. Okay, zdaj pa je po dolgem času spet čas za krajšo oziroma manjšo menjavo tematike. Okay. Čas za tematiko prijatelji in punce. In zdaj prvo vprašanje, koliko imaš pravih prijateljev, bi lahko rekel? Pravih prijateljev... Dobro, zdaj pravih prijateljev, ok, recimo enih 6-7. A toliko velik? Ja, ja. Ker torej, tisti moj najožji krog... Recimo, da so eni štirje, ampak okay, potem jih imam še eni tri, štirje, ki so pravi prijatelji, ker smo prijatelji mogoče že več kot 10 let, ampak se mogoče ne družimo toliko kot pa s temi štirimi. Okay. Tako. Tako da ja, pač majhen krok, odvedno. A se je ta številka zmanjšala oziroma povečala, kaj odkar si začel prihajati v ospredje? Edini, ki se je pridružil našem krogu, je nekako ful naravno prišel v naš krog. Torej, jaz imam te prijatelje, s katerimi, naprimer, sem začel trenirati nogomet. Torej, okay, to so res vsi prijatelji, ki smo prijatelji že več kot 10 let. Razumeš? Ja, pač ja. To, in vseh teh 7, ne? Zato sem rekel, tudi tisti trije, ki mogoče se ne stalno družimo, so pač pravi prijatelji, ker so že več kot 10 let. Tako da to so ful močna prijateljstva. Zdaj, v zadnjih 2 letih, odkar sem to začel, smo se nekako spoznali z Leotom, in je pač Leo tudi prišel v ta moj krog prijateljev in se je ful dobro vključil in zdaj je tudi on del tega. Njega pa drugač skozi vidim po tvojih tih raznih storijih, objavah, yes, TikTokih, tako yes, naprej. Yes. Lahko bi rekel, da sta udarni duo primorske, oziroma Koper udarni duo. Koper. A tudi on zna italijansko, samo ti? Leo se bo zdaj smejal, ko vidi to. Ma Leo zna vsak jezik. Leo je en multitalent. Leo je en multitalent, je ena najbolj sposobnih oseb, ker sem jih jaz poznal, ki večino folka po mojem misli, da je on samo nek meathead, ki dviguje tam težke stvari in bodybuilda, ampak to je en tako sposoben fant. In glede jezikov, ajoj, zna ponuditi vse. Koliko vam spok star? On je 2-4, tako da on je zdaj imel... Bo 19, oziroma je bil 9. Včeraj je imel rojstni dan. Leo, 19. Leo Kokol. Leo Kokol, vse najboljše, želim ti veliko sreče, zdravja, veselja, predvsem pa uspeh v življenju. Klemo še eno kepo in upam, da boš v prihodnosti znal še več jezikov. Sigurno bo. Drugače pa, evo, ker sem te vprašal za to, koliko se je kaj povečalo zmanjšan štilo ljudi okoli tebe zdaj v zadnjih 2 letih, koliko se je pa povečalo število fake ljudi? Koliko folke je postalo še bolj prijazni do tebe iz nič, zdaj, ko si ima bolj znan? Oziroma, a je do tega sploh prišlo? Jaz se res ne počutim, da je prišlo do tega, veš? A res? Se res ne počutim. Mogoče, tudi zaradi mojega karakterja, ker jaz sploh ne dopuščam, da
kdor ko pride blizu. Tako, tako, ful držim nizki gard do večino ljudi, oziroma, ne vem, ko grem v fitness, sem res, si dam one svoje slušalke, odtreniram, ne gledam nobenega, se ne pogovarjam z nobenim. Sem, kot si rekel, v svojem krogu, faks, doma, fitness in potem, ko se družimo s prijatelji, smo na nekem našem placu vedno isto. Tako da, bi se reklo, ne dopuščam. A veš, zakaj to sprašujem? Ker rečemo, jaz pa se mi je zgodilo v zadnje, da reč pol leta, oziroma v 9 mesecih, parkrat, da me je kontaktirala kakšna oseba, večinoma so bi to kakšne punce, ker sem se ne z njim pogovarjal pred nevim 8 leti, 7 leti in tako naprej, ne, in se me takrat cancelale, zdaj pa, oj, David, dolg se nismo videli. To moreš kot tisti ameriški streamer, kaj se ne, te reč, tako po telefonu. Ha, now I'm up. Jaz sem iskreno samo vsakaj rekel, da ti nisi več moja družba. Na lep način pač in to je to, ne. Ampak mi je spričal, da se tako izginejo in pa se pojavijo. Tudi kakšni stari kolegi, veš, iz stare družbe, tako izginejo in pa se kar pojavijo. O, vidim, da nekaj TikTokaš zdaj, kdaj imaš čas za pijačo. Pa tako, no, nimam časa za pijačo. ampak ja, nekaj, jaz mislim, da včasih, pač, če določen folk ostane v preteklosti, so ostalo v preteklosti z razlogom. In to je to. Pač, nothing wrong with them, preprosto nismo bili kompatibilni očitno, vsak gre furati svojo sceno naprej in to je to. Drugače pa kaj bi rekel ti za sebe, da so tvoje glavne 3 vrednote? Vrednote? Vse te vrednote bi rekel, da so bolj te neke old school. Ful dajam na respektu, ne vem zdaj, kako bi to točno opredelil, ampak ta neka discipliniranost, točnost, na vse te neke full basic old school stvari, jaz dajem full svoje vrednote, da ko rečem, da bom nekaj naredil ob tisti uri, tisti dan, full strmim za tem, da to naredim, full držim nekako respekt na vseh stvarih, ki držim zdaj. Ne vem, kako bi točno to opisal, ful se težko izražam v tem. Probi, da rečem, ne, v interakciji z mano, da, ja. Primer. Naprimer, ne vem, kako si ti mogoče opazil, da jaz delujem, ko smo imeli, ne vem, neke poslovne stvari, ne vem, jaz probam biti ful, da držim svojo besedo, da to, kar rečem, res drži, da se vedno držim tega, kar govorim, da stojim za svojimi besedami, da I don't change, bi se reklo s časom ali pa za stvari, nekaj tašne. Če te zanima moja meni, jaz bi rekel dvoje. Prvič, držiš se svojega, ustraješ pri svojem, razen, če ti je dokazano, da pač nimaš prav. Po se prilagodiš. To je ena stvar, bi se prilagodiš, pač priznaš pri nas. Druga stvar, zelo si pošten, v smislu, nikoli ne boš nobenega zebo prvi. Če pa te nekdo zebe, it's over. Konc. To dvoje bi jaz rekel. Ja, torej pač, to so nekako te neke old school vrednote, ne, ki dan danes jih je vedno manj, nekako, ne, se ful ne vrednoti toliko tega, tako da jaz se ful držim na teh nekih old school stvarih. A pa imaš kakšen moto mogoče? Moto? Ja, moto. Nima moto. Nimaš na mega tako kakšnega siba moto, da? Nima. A nimaš, a? Ne. To sem pa razočaran. Razočaran. Da nimam svojega mota. Mislim se da uvijek, ne vem, wake up, lift heavy, get sleep. That's not me. A ti si bolj, wake up, bodi introvert, ne pokovari se s folkom, pit to fitness pet spad. Tako. Ampak, lej, dobro moto. Ja. Ne, pa gdje jaz ko imaš moto ta? Ne. Jaz sem pa skor sigura, zdaj pa rekel, ok, ja, vsak dan, ko se zbudim, imam na steni napis, ti si ga prebera, ni pa kaj v fitness. Kao si bab lifestyle. Ne. Drugače pa, evo, kaj pa punce, a imaš očno punco zdaj? Nijam. Samske ženske izkoprali iz, nasploh iz Primorske, 21 let, skvota 180. Ja, ja. 180, ajde. 200, za punce 200. Za punce 200. Košarce iz trgovine lahko nosi vse z eno roko, nikoli ne rabi dveh rok. Predvsem pa ne samo dela sklece, on rine zemljo stran, kad dela sklece. Premikam zemljo. Premika zemljo. Ja. Tako da ja, evo, kaj imate, žrebac. A imaš še en type mogoče? Type? Ja. Veš da... Ajoj, moji prijatelji zdaj, ko bojo to gledali, se bojo smejali. Jaz imam ful neke
vsi pač, moji prijatelji še posebej mi govorijo, da imam neke ful visoke standarde, da sem ful zbirčen. Ampak mogoče... No, kar povej. No, kar povej. Ne, ne vem, ne vem. I don't have a type. Ja. Pač simply, ne vem. Ful raznoliko. Kašenkrat beyond, kašenkrat bolj temne, kašenkrat bolj na neke latino face, kašenkrat bolj te jugoslovanske face. Ful mi ni, da imam en tip in samo un en tip. Ne, se, ni... Mora pa imeti fit body, to pa absolutno. A, fit body pa a must. Fit boda, to mora biti, to mora biti. Ne, kaš, ti imaš lahko svoj type, ampak to ne pomeni, da pač mora biti punca nujno taka, a veš, kaj mislim? Ja, no... Primer, rečem, moj type, ne, sem rečem, rad punce, ki so malo više, vse metra 70, okay, nekaj tudi jaz više, okay. Če je opcija, da rjavi lasje ali pa črni lasje, pa iskreno rad bom pač bolj sukice, ne. Mm-hmm. Pač, ampak that's just my type, ampak zdaj to pomeni, da bom zdaj vse ostale nujno cancelu, ne, ampak ne. Preferably... Pač, mora biti, jaz sem gled tega tudi ful spontano, ne. Okay. Zdaj sam sebe se ne dajem v situacije, kjer bi bilo dosti tega, uh-huh. Ker bi si reklo, ne hodim dosti ven, oziroma ko hodim ven, I go with the boys, ne žuram sploh, tako da se ne dajem v te situacije, ampak nekako ful prepustim to flow, ful prepustim to spontanosti. Okay. In hočem, da je vse to nek da je nek naraven proces poznavanja. Naprimer, tudi ful ne verjamem v te dating apps in to, I will never do that, no way. Punci z obale, žal si zbrište Tinder. Ja. Najte, lahko ga pa najdete v kjerem čimu? Body Sense. Hodi v Body Sense, skoraj vsak dan. Vsak dan. Tam ga imate žrebec, 200 kil skvota. Tako da ja, pač mora biti itak. Prva stvar je estetska, ne? Tako da ja. Body, fit body, potem vse ostalo. Potem vse ostalo in potem iz nekako karakternega ful hočem, da meča moj energy. In ful hočem, da tudi meča intellectual level, čim bolj, ker z neko punco, ki lahko ponudi samo videz, sem pač ful težko. Hočem, da me tudi nekako intellectually, ko bi se reklo, challenge. Da me challenge na intelektualnem nivoju tudi. Da lahko, okay. Da lahko potuje na mojih nivojih, bi se reklo. Zdaj, to je spadlo ful sebično in ful ego, ampak nekako moram imeti neko sebo, ki lahko spremlja temu, kar govorim. Me se pa ne zdi ego. Ne? Preprosto želi okay. Žensko, ki je na tvojem nivoju, ki nočeš ene, ki je pod tvojim nivojem, ki pa pač tebi skozi podrejena in pač tako. Kam imaš tega ti, kot moški. Ti da pač eno, ki te challenge-a in en drugega dvigujeta. Tako. In pač ja, tu za intellectual level, se imaš izprav. Yeah. Se imaš izprav, voda. To mi je pač ful pomembno. Ja, pač, that's completely, to ni zabično, to je pač čist okay. Razumljivo. Nisem hodil, da izpade, kao, no. Ne, se si prav rekel. Okay. Sem skoraj sigurno, da bi večina punc isto rekla za tipe, a veš, kaj mislim. Primer, ko rečemo, jaz kaj imam Tindera, ne, jaz sem tako že par punc na Tinderu vprašal, ne, kakšna situacija s tipi na Tinderu, a veš, kaj mi večinoma rečejo? So hudi, ampak zabiti kak. Okay. In to, ne, ampak to izjebe, yeah, to izjebe, yeah. Ker tudi one iščejo pač ta intellectual level, ne, in če ga ne dobijo, na dolgi rok jih to ni cool, ne moreš, ker ti ne moreš, lahko je oseba vizualno ful privlačna. Ja, in to traje 2 tedna, 3 tedne, ja, ampak lahko je oseba vizualno ful privlačna, če intelektualno ni na tvojem nivoju, če ti je ne ima oseba, da je reč, pač preprosto zabita, ne bo pač šlo čez, ni šans. In jaz sem siguran, tudi jaz sem včasih kakšni punci zabit in me skensa za tega. Jebi ga, mislim. Gremo dalje. Let goes on. What you know? Bom še neko dobu, kaj se bom pač rekla, veš kva David. David je rekel, it is what it is. Exactly. Ena se ne bo že usmirila. Yeah. Sam sem že 7 let. Skratka, gremo dalje. Ok, drugače pa, hoče sem začel vprašati, evo, imamo še 2 zanimivi tematiki. Uh-huh. Prva tematika so klubi, hobi, fak, zadovoljstvo. Zdaj, fak, so videl že nekaj rekla, ne? Uh-huh. Torej, hodoš na fakulteto za pomorstvo in prometo Portorožu. Zadovoljstvo? Pač, če ne bi šel zadnje 2 leti tako heavy v to smer social media, bi bil ta poklic nekako transporta, logistike in tega, špediterstvo, me je ful zanima. Je ful nekako delo, ki folk sploh ne ve, kaj je to, ampak brez tega pač svet se ne more vrteti. Simpli, tako da, dober faks, dober faks.
Torej, v bistvu zdaj bi lahko rekel, da dejansko faks nekako ni sploh več potreben za tvojo kariero. Ne. At this point. Ne, at this point ne. Ampak boš ga pa vsem dokončal. Absolutno, ja. Ker ti tako nikoli ne veš, v kjer sem prišel do life. Ma ja, veš kaj, če sem dal več kot 2 leti časa v to, bom ga zaključil. Tudi, da dokažem samemu sebi, da lahko imam 150 stvari v enem tednu in da si lahko vse organiziram in da gre. Torej, da lahko vse rešim, če moram. A imaš diplomsko nalogo na koncu faksa? Projektno nalogo. Torej, okay. Good luck. Good luck. Veš kaj, jaz sem šel na univerzitetno smer, okay. Tako da imam glede diplome to projektno nalogo, ki je pač malo lažje. Uh-huh. Je malo krajša in ne rabiš pred komisijo zagovarjati, ampak samo pred mentorjem. Ker rečemo, jaz sem zdaj še magistrsko za dokončati, a ne? Torej, ampak ti si šel na magisterijo. Ja, moram oddati samo še dispozicijo in napisati uh-huh. magistrsko, a ne? Uh-huh. A veš, koliko se mi ne da. Zdaj sem pač rekel good luck, ker pač veš, koliko se mi ne da. Uh-huh. Še posebej zdaj, kaj vedno bolj delam to TikTok pa te fore in... Treba rešiti to čim prej. Ja. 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 Gremo dalje. Mamo, odlično, gremo dalje, gremo dalje. Gremo dalje. A drugače hodaš kaj po klubih? Ne. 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 Ne, res ne. Prvo kot prvo, ker mi ta ambijent oziroma ta energy, pač niti ta folk, s katerim se jaz družim, nismo za to. Mi smo dosti bolj tipo neki chill type, imamo nek naš plac malo bolj v podeželju, ker smo lahko sami, ker poslušamo svojo muziko in to je za nas, bi se reklo, klub. Chill, food, video games, družabne igre, to je za me to. Kašne pa še imaš kako hobije poleg, ne vem, fitnessa? Ker fitness je pač svoj hobi, ne? Ja, apsolutno. Še kaj drugega? Nekako bi rekel, sem full geek. Ok. Tako da sem imel pač v otroštvu, vedno sem igral, sem bil full gamer, zdaj ne uspem nič. Uh-huh. Ampak ko imam mogoče tisto 1 uro na teden, da res nimam nič kaj za delati, mogoče odigram kaj. Če ne pa ja, nič kaj posebnega, ker za zdaj, oziroma ajde, ok. Hobi, če je lahko to hobi, ne vem, bi se reklo fashion, tako da full sneakerhead fashion, to mi je pač full všeč, odvedno sem v tem, tako da nekako, ampak to ne vem, koliko je hobi, to je bolj, ne vem, mislim, je hobi? Ne vem, če je hobi. Kaj, zbiranje sneakerjev? Ja, naprimer zbiranje sneakerjev, kaj znam, sestavljanje outfitov, malo bolj tako, veš, malo bolj dati pozornost na to, ampak to zdaj ne vem, če je hobi, pač to ne. Jaz bi rekel, da je hobi. Misliš, da je? Jaz bi rekel, da je hobi. No evo, tako da potem ajde, ta nek sneakerhead, to apsolutno, ne vem, stalno spremljam, kateri novi modeli prihajajo v interne stvari. Ja, ali. Ja, ja, to pač odredno tudi. It makes you happy, right? Ja, ja, full. To je to. Ali to, kaj te rečemo, kaj usrečuje? Pač, torej to so te nekakve glavne stvari, torej šport na prvem mestu, apsolutno, druženje s mojimi prijatelji, full, in potem content creation, pač content creation, naprimer v trenutku, ko ga ti delaš, mogoče se ti ne da, joj, moram to posneti, joj, zdaj moram editat, in potem, ko vidiš un končni produkt, it's all worth it, tako da, content creation, to vedno nekako hočem level up, level up, level up, s tem, da tudi potem nekako ta pač nekako z eno besedo biznis, torej pač treba razvijati, ne, torej ne moreš stati samo na social media, treba tudi razvijati biznis, če hočeš to delati na long term, in tako da zdaj se nekako vedno več učim biznisat, bi se reklo, tako. A pa si trenutno zadovoljen sam sabo? Ja. Si? Ja, ja. Cool. Ja. Glede na vse to, kar delam, pač sem zadovoljen, ker nekako vse, kar si sam sebi povem, da morem narediti, naredim. Tako da tu, kakšenkrat se tu sam sebe mogoče, kar ful težko naredim, da sam se udarim malo po ramenu, to si dobro naredil, ful težko to naredim, ampak ja, ja, ker nekako ful stvari skupaj skombiniram in poskušam postaviti v vseh stvarih boljši, tako da ja. Ne vem, če sem to že vprašal, ne? Ampak a te družina podpira na tvoji poti? Ful, ful. Pač, če naprimer začnemo pri mojem očetu, moj oče je moj graphic designer. Ok. Tako da naprimer vse grafike, YouTube banneri, vse tiste naslovnice za programe, za coaching, za spletno stran, to je vse iz njegove strani. Vsi dizajni, ki jih bomo ponujali z mojim clothing brandom FMF, vse iz njegove strani, tako da tukaj je full, full tega. Moja mama pa, pač moja mama
nekako je vedno bila to šola, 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 ne? Ampak ful verjame vame. Ful verjame, jaz sem rekel, mama, kaj verjameš vame? In ona rekla, ja, da verjamem vate, ki če ne bi te že vrgla ven iz hiše, no. Ampak vseeno pač delam faks, ne? Tako da tukaj nekako bi se reklo, se prilagajam tudi temu, ne? Tako da, ampak ob temu sem začel to delati, zdaj v zadnjem obdobju sem jim pač sem jim tudi pokazal malo, ok, lej, iz tega že dobivam neki, iz tega že dobivam to in potem ono, a ok, pač se da tudi iz tega, ne? Jaz sem rekel, pač verjami vame in boš videla, da v dveh letih se bo naredilo še kaj večjega. Všeč mi, ki si omenil ta FMF, ne, brand tvoj, ki sem lih zelo pri zadnji tematiki sva, prihodnost. Prihodnost. Torej, rečemo, kakšne imaš kaj plane za prihodnost, ali rečemo, lih to sem opazil, da boš pač v kratkem imel svoj FMF oziroma For My Future Gymwear Clothing, torej pač lastno znamko športnih oblačil za fitness. Tako da ja, torej prihodnost, če začnem nekako zdaj, naslednjih par tednov, je realno odločilnih tednov, da zaključim z vsemi izpiti za faks. Tako da to je za zdaj prihodnost in potem se začne 100% delati k tem, kot sem prej omenil z neko made up besedo, biznesiranje. Torej, razvijati sodelovanja, ki jih že imam, vzpostavljati mogoče neka nova sodelovanja, ustvariti oziroma izboljšati to, kar je mojega, torej razširiti še moj online coaching, mogoče izboljšati svojo spletno stran in toliko awaited začeti z FMF-om, z prvim dropom, ki ga tudi sam čakam, da pride od proizvajalcev, tako da potem, ko bojo tu prišla, ko bojo prišli vse ta oblačila do mene, potem tu bo dosti dela, glede content creationja in tega, ne, tu bo dosti dela, ampak komaj čakam, vsega komaj veselim, ker to, da imam pač nekaj svojega, je ono, wow. In potem prihodnost, naslednje leto, kot smo rekli, bodybuilding tekma, in potem v ozadju se bo mogoče, oziroma, se bo mogoče. Za zdaj je še en tašen ogromen zalogaj, en projekt, ki se bo začel, ki je večji od mene, od cele fitness industrije v Sloveniji, ampak načeloma priložnost za začeti ta projekt je malo, se ga tudi malo bojim, ker je res velik zalogaj, ampak načeloma se bo tudi to začelo delati to poletje. Tako da, je dosti stvari zdaj, ko končam s faksom, get to real work. Ampak kaj točno je pa ta projekt, je pa za zdaj? Ok. Drugače na dolgi rok se pa tudi valjda vidiš, predvidevam tudi kot influencer, personal coach in tako naprej, to vse bo valjda ostalo. Tako, torej jaz se vidim v tem biznes svetu povezanem na fitness. Torej se ne vidim kot profesionalni bodybuilder. Ok. Se vidim kot neka oseba, ki posluje z ali svojimi podjetji, ali da pomaga drugim podjetjem v fitness svetu. Tako da to je nekako moja smer, v kateri sem zdaj zakorakal 100% in sem že dosegel neke rezultate, ampak nisem niti približno zadovoljen in vem, da se lahko to še ful se izboljša. Nice. Zapozuš tole. Tole me zelo res zanima. Primer. Kaj bi rekel nekomu, nekemu gledalcu, ki ravno na začetku svoje fitnesserske poti, ali pa mu lih še malo manjka, da začne. Kaj bi rekel tako osebi, rečemo, če nas rečemo, on lih, kar tukaj gleda, ne? Kaj bi rekel te osebi? Ja. Če ti moram začeti povedati, torej na začetku, probaj, še posebej kot si omenil, torej če je lih pred začetkom, probaj zbrati čim več informacij. Čim več informacij glede treninga, glede prehrane in glede regeneracije. Torej, več informacij, kot imaš, bolj si bogat. Zdaj, res je, da je tudi dosti informacij, ki so ful slabe. Tako da tukaj moreš biti oseba, ki dobro znaš oceniti, kdo ti lahko ponuja dobre informacije, kdo ti ne. Tako da čim več informacij nabrati in potem samo začni. Probavaj različne stvari. Probavaj različne workout splite. Probavaj različne vaje. Najdi to, kar ti paše. Najdi rutino, v kateri ti lahko deluješ, v kateri ti je všeč, da deluješ in potem to rutino drži za dosti časa. In ful folka, naprimer, mi napiše, ki so lahko mi začeli in potem so v tej neki rutini par mesecev mi rečejo, hvala, da si mi nekako naredil uvod v ta fitness, ker zdaj sem padel not in mi je to res ena tašna dobra rutina, da lahko grem vsak dan v fitness, looking forward, na trening,
Nekako sem se naučil, kako se dobro prehranjevati, moje telo se spreminja, počutim se vedno boljše, vedno bolj samozavesten sem si. Tako da, čim več informacij in potem samo začni. To si res oporekal. Imaš še kakšno lastno, zaključno misel mogoče? Zaključno misel? Kar hočeš. Pet, se subscribe-at na moj YouTube. Fair. Maš, doslovno stage, da neki pameten greče. Ne, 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 mene samo subscriberi zanimajo. Ja, pejte pogledat moj YouTube dio. No, spodi v chat, spodi v komentar bom dal linke do Fitmaxovih vseh družbenih omrežjih. Instagram, YouTube, TikTok, spletna stran, tako da pejte ga prečekirat. Drugač pa, Max, najlepša hvala za sodelovanje v današnjem intervjuju. Evo te na kepca. Gledalci, vi pa kot zmeri, kot prvo, najlepša hvala, da ste si pogledali današnji intervju. Kot vedno, dajte prosim lajkat, šerat, valjda se subscribe tudi prosim. Vsako soboto ob 11. imamo nov YouTube video. Predvsem pa dajte prosim napisati v komentar, katerega gosta oziroma gostjo želite videti naslednjič. Hvala še enkrat za ogled, izvolite eno kepco. To je to. Ja? Evo, še ena kepa, bravo, svaka čast.